Ja, vidjela sem, da smo imeli zelo energije, da smo se zelo želeli te zmage, pa da gremo na Final Four. Si sama pričakovala tako tekmo? Niti ne. Pričakovala sem ful težko tekmo, težje kot zdaj. Samo mi smo bili te prave, pa smo se znali pač braniti proti Gospodu. Kje pa razlog za tako učinkovito igro v napadu? Ja, to je pač vse v naših glavah. Recimo, mi smo si ful želeli, pa imeli smo glave na pravem mestu. Pa... Kaj, če sem bili na potki pred začetkom tekme s strani Damira Grgiča? Ja, da igramo našo igro, pa da bomo videli, pa bo pol. Sedaj je očitno, da se vam forma po tistem pacu obnovu leto dviga spet. Ja, res je. Mi smo imeli na začetku, po novem letu smo imeli ta pac, to je recimo boljš, kot da bi ga imeli kasnej. In to nas je zelo dvignalo, pa zdaj igramo kot boljš. Sedaj sledi prvi vikend pokal, potem pa Final Four v Beogradu. Ja, zdaj se bomo ta naslednji teden se bomo pripravljali na pokal, na Maribor, prvo na Maribor, pa na finale, Kranjska Gora, pa bomo pa še na naslednji teden na Final Four.